V zadnjih dveh desetletjih pa je na razpolago tudi dodatna nova metoda povečevanja dojk, in to je povečevanje dojk z lastnim maščevjem. Maščevje odzamemo v izpredelo, kjer ga je nekaj viška, nekaj odveč. To je običajno spodnji del trebuha, ledveni predeli in predel stegen. To odzeto maščevje nato ustrezno prečistimo in v majhnih količinah, v več plasteh, vbrizgamo v dojki. Ta način povečevanja dojk je v bistvu idealen. Dojko povečamo z lastnim tkivom, torej ni nobene nevarnosti, da bi lastni organizem pričel zavračati tkivo. Ko se to vraste, je zadeva tudi trajna. Pomanjkljivost tega pa je, da smo omejeni pri količini maščevja, ki ga lahko uporabimo za povečanje. Nismo toliko omejeni z dajalskimi mesti, torej z mesti, kjer maščevje pridobimo, bolj smo omejeni z tem, koliko maščevja lahko v posamezno dojko prenesemo. Običajno lahko pri enkratnem prenosu prenesemo med 200 in 300 ml maščevja. Pomembno je vedeti, da se vso maščevje, ki ga prenesemo, ne vraste, vraste se ga običajno od 50 do 80%. Torej je pomanjkljivost tega povečevanja dojk ta, da običajno z enkratnim posegom ne uspemo dojko povečati toliko, kolikor bi si želeli. Mnogokrat je potreben še ponovni poseg po nekaj mesecih, da dosežemo velikost dojke, ki si jo nekdo želi. Naslednji poseg pri dojkah je dvigovanje dojk. Največkrat dojke dvigujemo po obdobju nosečnosti, ko dojki nekoliko splahnita in se povesita. Vkolikor je velikost oziroma vkolikor je lastnega tkiva dojk dovolj, lahko dojke samo dvignemo brez dodatnega povečevanja in dobimo primerno naravnejšo, bolj estetsko obliko. Pri teh posegih je potrebno kolobar in bradavico postaviti v višji predel in odstraniti odvečno kožo, nekoliko dvignemo tudi žlezno tkivo. Posledično po tem posegu ostanejo navzven vidne brazgotine na koži. Brazgotine so običajno locirane v področje okrog kolobarja, v srednjem delu od kolobarja navzdol proti gubi pod dojko in mnogokrat tudi v gubi pod dojko, torej brazgotina v obliki obrjene črke T ali v obliki sidra, kot lahko mnogokrat rečemo. Tudi po teh posegih traja nekaj časa, da pridemo do končnega estetskega rezultata. Kot je to običajno, je to obdobje običajno 3 do 4 mesece. Potrebno je negovati brazgotine, torej jih masirati dnevno 10, 20, 30 minut, vsaj enkrat, skozi daljše časovno obdobje, skozi obdobje več mesecev, da bodo na koncu brazgotine čim manj vidne in čim bolj estetske.